K sodelovanju so povabili 8 voditeljev, ki so si izbrali vsak svojega gosta, katerega delo in življenje bodo predstavili. Tako je sinoči režiserka Maja Vajs, sicer Metličanka, gostila 82-letno upokojeno pravnico in profesorico Alenko Šelih, ki se je veliko ukvarjala tudi znanstveno-raziskovalnim delom in bila dejavna v mnogih društvih. Na Metliko pa je zelo navezana, se je tam preživela vsa leta druge svetovne vojne. Njenim spominom pa ni prisluhnilo ravno veliko Metličanov. A pripravljavci kratkočasnic verjamejo, da bo obisk prihodnjih sredenih pogovornih večerov, popestreni z glasbo, večji. Želimo si ga. Gostili bodo namreč še veliko zanimivih gostov, ki prihajajo z različnih področij. Naprimer imamo pravnika, imamo ekstremnega športnika, imamo gospod, ki se ukvarja z modo in sicer kar v Londonu, pa imamo zgodovinarja, imamo glasbenike, gost bo tudi upokojeni miličnik, je zdaj glasbeni menažer, bo tudi radijski napovedovalec in hkrati tudi humanitarni delavec. Prihodnjo sredo bo novinarka Mirjam Bezek-Jakše gostila ekstremnega športnika in udeleženca relija Dakar 2014 Simona Marčiča, katerega mama je Metličanka.